znanje o jeziku. Merimo na treh različnih ravneh, ki se imenujejo osnovna raven, srednja raven in visoka raven. Zagovarjamo mnenje, da je pač jezikovna zmožnost stopenjska, za drugi in tuji jezik to nikoli ni bil problem. Tu se malo navezujem na kolega Saksilo, ki je prej omenil, da je vredno stopenjskost, da lahko govorimo o stopenjskosti tudi pri prvem jeziku. In na naše izhodišče našega merjenja je v jeziku spreten tuji govorec, ne idealen domači govorec, slovenščini seveda. Te tri ravni poskušamo usklajevati s obstoječimi ravnmi, ki so opisane v dokumentu Skupni evropski jezikovni okvir. Tisti, ki imate kakorkoli kaj opravka s tujimi jeziki, poznate ta dokument, to je dokument Sveta Evropa od leta 2001, ki poskuša opisati jezikovno zmožnost na šestih ravneh. Od najnižje A1 do najvišje C2 in tudi naši izpiti skušajo biti malo podobni temu. In če recimo povem, kako na te tri ravni bi delovali na šeststopenjski lestvici, povem, da osnovna raven recimo bi bila na drugi, tretji od šestih stopenj, srednja raven bi bila na tretji, četrti in peta raven na peti od šestih. Zapravo višja, ne? Povem lahko tudi to, da so tudi tuji jeziki pri nas, te, ki se pač testirajo na NPZ-jih, pravoveščina, ne pa tudi drugi, in maturi uvrščajo zdaj na te lestvice skupnega evropskega jezikovnega okvira. Vem, da trenutno poteka uvrščanje za angleščino, po pa tudi pa je za druge jezike, to pa verjetno veste tisti več, ki delujete v teh okvirih na licu. Zdaj, prenova programa gre v tej smeri, da bi bil bolj strokovno usklajen s poznanji stroke, s tem skupnim evropskim jezikovnim okvirom, da bi imel mogoče format izpita, prav kako se testira naloge, malo bolj sodoben, da bi imeli bolj avtentične oziroma relevantne naloge za ciljno publiko. Problemov imamo zelo veliko, tako kot velja za kakršnokoli testiranje, če se res obleteveš. In o tej problematiki bi naredila malo reklame, če lahko druga se nati navežem. Sem pripravila tudi en malo bolj obsežen pregled, ne samo tega certifikarnega sistema, ampak tudi res problematiko testiranja slovenščine kot drugega in tujega jezika, s katero se pravzaprav mi srečujemo v eni od prihodnih številk jezika in slovstva, jeziki v Republiki Sloveniji. S tem pa mislim, da bi zaključila, to bi bilo najlepše. Hvala še enkrat. Hvala lepa, kolegici Vili. No, jaz mislim, da bo človek tudi prav zanimivo prebirati. A lahko zdaj še jaz par besed povem ob svojem članku v jeziku in slovstvu. Pa bi šlo nekaj kot tja. Imam, a ne ključek ne bo več za frkavo. Se vidi, ne? Približno, ja. Torej, to, kar sem jaz delala, je bilo primerjanje sedanjega tekmovanja za Cankarjevo priznanje z nekaterimi drugimi šolskimi tekmovanji pri nas in pri naših sosedih, to se pravi v sosednjih državah. Največ podatkov sem dobila z Madžarske in sem zdaj tukaj še enkrat naredila primerjavo med gimnazijskim tekmovanjem iz literature na Madžarskem in pri nas. Primerjala sem vse postavke didaktične strukture, se pravi vsebine,
cilj, torej dejavnosti in cilje. Kaj se izkaže? Takole, ne? Pri nas tekmujemo ob posebnem, zato predvidenem sklopu literarnih besedil. Na Madžarskem imajo tudi na prvi stopni torej šolsko tekmovanje, na drugi regionalno in na tretji državno. No, šolsko tekmovanje preverja šolsko snov in že tudi prehod na tematski sklop, to se pravi na izbrani sklop literarnih besedil, kjer imajo dijaki ponujene štiri sklope in izberejo enega od štirih. Torej, tu pokažejo, da poznajo šolsko snov, besedila iz programa, da jih znajo primerjati z drugimi, novejšimi besedili, da poznajo literarni sistem nacionalne in svetovne književnosti, kulturno razgledanost, da zmorejo samostojno tvorjenje uprav in da na koncu se že navežejo na drugi sklop in postavljajo samostojna vprašanja, recimo literarnim raziskovalcem, ki so pač del tega drugega sklopa. No, in ta vprašanja utemeljijo. Na drugi stopni, to se pravi tisti, ki pridejo z šolskega tekmovanja na regionalno, a ne, prav tako spet dokazujejo poznavanje besedil, uporaba literarnega znanja ob besedilih in razpravljalni ter interpretativni esej ob besedilih iz izbranega sklopa. Torej, imajo vse te vrste besedil. In na tretji stopni spet ta tematski sklop. Izpit na državni ravni pa je ustni pred komisijo. Torej, oblike preverjanja so tudi diferencirane. Pri nas je esejsko besedilo, tam na prvi stopni test tvorjenje samostojnih vprašanj, na drugi stopni test razpravljalni in interpretativni esej in na tretji stopni ustni izpit pred komisijo. Katere cilje tako dosegajo? Dosegamo mi in dosegajo na Madžarskem. Ustavljajo se približno na isti ravni. To se pravi pri preverjanju kritične literarno-bralne zmožnosti pri nas je na ravni sinteze. Tisto, kar pričakujemo, je razumevanje literarnega besedila, kot je povedal kolega, a ne? Osebni odziv, književno znanje ter jezik in slog zapisa. To pričakujemo pri nas. No, kaj pričakujejo na Madžarskem? Znanje, torej poznavanje besedil, ki je rezultat branja, medbesedilno povezovanje, primerjalno interpretacijo, na to pa še poznavanje literarnega razvoja v kulturnem kontekstu, torej tudi kulturno razgledanost. Prav tako pa tudi zmožnost literarnega branja in pisnega razpravljanja o danih besedilih in dokaz kritičnega branja, literarnega znanja in širše razgledanosti v govornem dialogu. Torej, tako takšne so se pokazale razlike po teh primerjavah. Kakšne so torej razlike, če jih nekoliko strnemo? Po prenosniku je preverjanje tam kompleksno, torej ustno in pisno. Potem je zastopana celotna taksonomija in to eksplicitno, pri nas implicitno. Ne? Torej temeljno literarno znanje, njegova uporaba, literarno branje, samostojna sinteza, medpredmetno povezovanje, kulturna razgledanost, razvijanje kulturne zmožnosti. Snov je izrednega pouka in se širi v poseben tematski izbor.
Ne sodelujejo vse gimnazije, seveda ne. Prijavljajo se pač tiste, ki se čutijo glede na izbiro teh posebnih sklopov določeno leto bolj kompetentne. No, kaj se kaže, ne da bi zdaj mi kakorkoli poskušali to posnemati, ampak v razmislek. Ali je smiselno vključiti tudi šolsko snov v neko tekmovalno preverjanje? Zakaj to pravim? Zato, ker ne samo naše, ampak tudi nekatere druge raziskave kažejo, da naši učenci imajo dosti boljšo samopodobo kakor znanje. Torej, imajo slabo, trajno znanje. Tako se zgodi, da Jurčiča in Pavčka mirno okličejo za sodobnika, pa jim ni nič nerodno. Torej, bom povedala to še kasneje, kakšne rezultate smo dobili, ko smo testirali pred kratkim kolegici Vesta, diplomirane prvostopenske slovenistke, torej na drugi stopni. No, drugo, vključiti analitično preverjanje segmentov bralne zmožnosti. Ne samo torej, v nekem sintetičnem besedilu, ampak tudi po mikroelementih prepoznavanja besedilnih elementov. Tri raziskave smo delali na doktorski in magisterski ravni v zadnjih letih, ki kažejo, da zelo slabo recimo, prepoznavajo metafore, razumejo zapletene besedne zveze, ne znajo povezovati, prevajati iz enega koda v drugi kod, zelo površno berejo. Skratka, cela vrsta reči, ki se jih da pri kakšnem spisu tudi spretno obiti. A ne? Pri natančnejšem pač povpraševanju pa se pokaže, da jih ne znajo, kar konec koncev dokazujejo tudi rezultati PISA. Torej, je to še ena možnost, ki je ne kaže zanemarjati, ne da bi jo zdaj kakorkoli poskušali usiljevati, ampak dejstva govorijo o teh rečeh. Tretja reč, povezovanje slovi iz jezika in književnosti. Velike probleme dela kakšna skladenska analiza literarnega teksta, ki je vendar za razumevanje literature včasih eksplicitno pomembna. Naprimer, njemu oča nje napravi imenitno gostovanje, ne razumejo. Ali recimo prepoznavanje slogovnih postopkov in terminoloških dvojnic. Imamo pri jezikovnem pouku vse slogovne postopke obdelane, pri literarnem pouku pa se tisto kar pozabi, pa ne vedo, da je pripovedovalčev komentar v bistvu razlaganje oziroma pojasnjevanje pač z vidika pripovedovalca. Torej, vrsta je takih reči, kjer bi se morali ti prehodi drugače napraviti. Skratka, in seveda, kaj se še pozna, na višjih stopnjah bi bilo zelo smiselno povprašati tudi po medkulturni razgledanosti, po medbesedilnih povezavah in primerjavah in tako naprej. Skratka, hočem reči, da ne samo tekmovanje, ne samo zunanje preverjanje, ampak nasploh naše preverjanje bi moralo, če bi želelo dosegati kompleksne cilje, ki jih ima materinščina ali slovenščina kot prvi jezik, kakor učni predmet, torej, če bi hotel vse te kompleksne cilje pokriti, potem bi morali s pričo posledične veljavnosti, ki jo preverjanje zagotovo ima, otroci se učijo tisto, kar se preverja, to vemo, torej, bi morali biti pozorni tudi na vse te segmente, če želimo, da bodo preprosto naši otroci kaj znali. Hvala lepa. No, tako zdaj smo, jaz mislim, naše govorance opravili, pa bi zdaj morda dali besedo vam, predno se odpotimo tja k tisti kavi.
pa se nič ne želirajte, kar povprašajte, kar imate zdaj v zvezi s tem. Slišimo se tudi brez mikrofona. Ja. Razmišlja se marsikaj, draga kolegica, seveda se razmišlja. Meni ni, kako bi rekel, mi ne gre skozi eno uro noti in skozi drugo vrko, rečemo Primorci, ideja, da bi se srečevali na seminarjih, imamo tudi nekaj problemov, vrko je skoraj civičnost. Mentorje v Cankarjevo tekmovanje 5000. Jaz osebno mislim, da bi se veliko bolj prijavljali na to vrste seminarje učitelji razredne stopne, eventualno še slovenisti, kolegi iz gimnazij, oziroma po osnovnošolskega izobraževanja mi pravijo, da morda profesori na teh stopnjah tega ne potrebujejo toliko že zaradi izkušnje mature. In zdaj, če bi hoteli vse obdelati, tako rečemo, kdo, si predstavljate vi, kaj to lahko čisto organizacijsko pomeni. To je prvi problem, to je sama količina. Mi pa vemo, kako se je odnesla ideja z posebnih, že rekel, multiplikatorjev in nekaj takih, ne, da bi nekdo prišel, da se naučil in potem naprej nekaj v vlastnem okolju razlagal. Drugo vprašanje je pa seveda čisto spet organizacijsko, je pa povezano z dosti bolj banalnimi razlogi in to je preprosto dejstvo, da vi na šoli nimate več nikakršnih sredstev za izobraževanje. Takega seminarja pa vi ne morate organizirati zastojno. Pa ne samo zato, ker bi si želeli predavatelji služiti težke milijone evrov s Cankarjevim tekmovanjem, kot nas nekateri vrli kolegi v medijih označujejo, ampak preprosto zato, ker to stane tudi na ravni potnih stroškov, sob, kjer se najbrž mora to izvajati. In podobno nekaj. Tako da, eno je volja, drugo je možnost. Za začetek vas pa vse prosim, da mi bomo zdaj pripravili vprašanje za mentorje, kjer bomo sploh testirali, kaj bo v teh vprašanjih, ko smo jih zastavili meni, o usposobljenosti, o sestavi naloge in podobno. Torej, jaz nisem navajen delati v pamet, jaz razvijam s podatki. Ko dobimo odgovore na vprašalnik za mentorje, vse skupaj od 4 strani takih enostavnih vprašanj, ker se samo v internetu učilnici fikce naredi in ko dobiš neko distribucijo rezultatov, da vidiš, kje so težave, s čem so zadovoljni, to ti da neko osnovo za pot naprej. Če se bo pokazalo, da so mentorji nezadovoljni s tem sistemom, na primer s kriteriji, finalni izbir, besedili, če bodo izrazili željo po seminarju v velikem številu, potem bo to seveda moralo biti neko dejstvo za komisijo, na katerega bo morala tako drugače govoriti. Ampak na pamet govoriti, da ste je zelo težko. Torej, nihče med nami ne meni, da izobraževanja niso potrebna. So potrebna, brez dvoma da so. Če so pa izvedljiva in potrebna na ta način, da se o tem izreče nek reprezentativni vzorec mentorjev, to je pa stvar statistike. Ja, ena možnost je, da se pač tak seminar nekak
pripravi kot video, konferenca ali kaj takega. Ja, vprašanje veš Boža, kdo bo to potem gledal oziroma pozval. Da se da na internet. Lahko se da na internet, komisija daje na internet. Predavatelj, lahko. Ampak komisija daje vsako leto zelo podobne priporočila na internet. Tu naši člani državne komisije obdelajo kar precejšnje delo in lahko reko naredijo priporočila, napišejo predloge, dajejo primere, kako se kaj preverja. Na koncu te kolegica Tali, ona vpraša po internetu, po mailu, nekaj takega, kar že pol leta visi med priporočili za mentorje. Tako da, tudi ta tako imenovega, pa še nekaj zelo zanimivo. Ne? Ena kolegica iz Maribora je ravno kar končala dizertacijo, v kateri je eksperimentalno dokazala, da elektronsko izobraževanje nima praktično nobenega učinka. Torej učenje na daljavo, praktično nobenega. O, res. Ena moja kolegica pa ima dobila dizertacijo, ker je pokazala, da ima približno tak učinek kot izobraževanje v razredu. Vprašanje kaj, ki sta iste stvari merila. Pri kompleksnih, tako imenovanih kompleksnih vprašanjih, recimo vprašanjih, ona se ukvarja predvsem skoraj za individualizacijo in diferenciacijo. Kompleksne vprašanje se pa stopno dajo postavljati na tako nekih programov. No, tako. Ja. O tem ti govorimo. Resno vprašanje izobraževanje, kako individualizirati, kako stopati, v obliki praktično ne bilo. Dobro, ja. No, še to prosim. To je bil prej. Prosim. Ne stavim, če smo odšli. Jaz sem masno del, nekaj sem se slišala, zanima je v zvezi nekaj z nacionalnim preverjanjem znanja. Namreč... Kolegica, v nacionalnem preverjanju bomo po odmoru, v drugem delu. Ja, zdaj sem bilo pripovanih, ja. Dobro, ja, danes, ja. Naprej, oprostite, mogoče se vam zdelo vprašanje sploh napačno zastavljeno, vendar lahko izhajam samo iz izkušenj, ki jih imam s Cankarjevim tekmovanjem kot srednješolska tekmovalka, potem pa nič več. Vendar pa se mi zdi, da se je od takrat do danes spremenilo, torej, kakšna je moja recepcija tega, spremenilo to, da je Cankarjevo tekmovanje izgubilo velik del prestižnosti. Ali potem, lahko da se motim, ne vem, ampak če je izgubilo kaj tega prestiža oziroma, se mogoče tudi ni prav reči tako, da je tisti, ki tekmuje na tem tekmovanju ponosen za to, oziroma na to, a se da v to smer. Samo povedajte, prosim, približno orientacijo, pa ne zato, da bi zaslišlo v zarosti. Ti iz prve polovice 80-ih lahko jaz. Prva polovica 80-ih. Jaz lahko govorim samo z vso verodostojnostjo med letih 97 in 2006. Takrat, ko se je zavod, ko je prišlo do tistih anomalij, ki so bolj ali manj znane, je bila enostavno, je bilo to tekmovanje kljub vsemu, kljub občasnim pretresom, pa v žolčnih odzivih javnosti, pa tudi takrat, včasih, ne bom rekel problematičnih izborih njih, ampak enostavno vznemirljivih, mogoče boljši ta izraz, je bilo v javnosti to pravzaprav že tako etablirano, tako sprejeto, da je v tem razpravljal o sodi tekmovanja celo parlament, da je skratka minister, šolski minister absolutno zahteval, da tekmovanje v taki ali pa podobni obliki mora biti brez vsakega predloga. Da so recimo za določeno stvar, sem jaz dobil takrat kot koordinator tudi po 100-200 sporočil, recimo. To so komaj predstavljive številke. Naj vam povem, da je v tistih letih na seminar za prvo stopnjo tamne kolegica iz Semiča lahko potrdi, na vrhnih obožja je bila še v Novi Gorici enkrat, ne? Je prišlo po 350 mentorjev. 350 mentorjev samo za osnovno šolo. In smo delali potem na različne načine in to je spremljala tudi, so spremljali mediji, televizija. Skratka, v tem letu, zato bi ne bi mogel potrditi. Ne, da je izgubljalo prestiž. Se je spreminjalo, ampak
vedno, tako takrat in tako in danes, je bilo sino odmerno. Sej, vemo, kako je javnost občutljiva bila. Konc koncu, če bi bilo tekmovanje iz fizike, matematike, angleščine, ruščine, bi bila stvar drugačna. Slovensko znamo vsi, spoznamo se na te stvari, ne bi se komentiral izbor, ampak enostavno se je celotna populacija vznemirjala po določenih izborih. Pa ne glede na to, je to leta 2011, ali je to leta 2002 ali 1998, enostavno, če je knjiga živa, je tudi vznemirljiva, apatično branje, nevznemirljiva knjiga ne bi prinesla prav nobenega žolčnega odziva, samo nekaj bom povedal. Mogoče en zanimiv podatek, jaz imam pred sabo seznam v desetih letih, rečimo samo na prvi stop. Takole so šli. Bogajo življenje, osnovna šola, 97, nobenega odziva, to je bil Gosvanček. Naslednje leto, to ne Pavček, govorimo osmi razred. Nobenega odziva, skratka dobro sprejeto. Naslednje leto prišedno je balade, nobenega odziva, vsaj meni ni znam. Potem pa Slavko Pregl, Geni včeraj, danes nobenega pravzaprav odziva. Sprejeto kot dejstvo in tako je to. Branko Gradišnik, že je skupinica, ki je rekla jezik, je držav, veliko je tujk in tako naprej. Medtem, ko mi je en slep, od rojstva slep tekmovalec iz Ljubljanske šole rekel, ja, kaj se pa razburjajo? Je rekel, se je tekmovanje mora biti zahtevno za najboljše. In to od rojstva slep in je vprašal, če je res kuhecen in če je res taboril na Irskem na tak način. Torej, stvari so zelo relativne. Poglejmo leto 2002, Princeska z napako. V članku sem pač napisal, kakšni so bili odzivi in kakšne, zakaj je bilo to delo sprejeto. Potem leta 2003, maja Hlap Cimre, to je govorim na 8. rano 9. tudi skupina korenskih učiteljic, ki je rekla, da je grek za grdi jezik in da govori o posilstvu, tega seveda noter v knjigi ni bilo, ampak so se podpisvali pod tako izjavo. Potem naslednje leto Mate Dolenc, ni nobenih odzivov, čeprav je to ni, v bistvu mladinska proza, ampak je bolj neutralna, samo odrasla. Naslednje leto Fran Milčinski, Ptički brez gnezda in Desamu pod milim nebom. Za ta odziv je še vedno, zakaj ni prišel do mene, ampak Božar piše, da so se tudi odzvali, kateri rečeš, da je delo ni primerno, da je prezahtevno, da, je, ne, da se je težko poistovetiti. Potem naslednje leto, in to je zadnje leto, pa izbor slovenskih avtorjev 20. stoletja od Ivana Zankarja, z njim se mi je posrečen izbor, pa to pravzaprav tudi Toneta, oziroma tega Mariborskega Parkiča, ne? Skratka, mešanca, vem, ker sem se posvetoval in še nekaj bi povedal, vedno smo se trudili, da bi izbor vključil. Najboljše slovenske didaktike z tistega časa in tistega področja. Skratka, to je en tak obširnejši odgovor, ampak se mi zdi, da ni izguba, če to ste hvalili, ni izguba odgovora in da ne more. In če jaz samo nadaljujem, ne, potem, ko smo začeli skupaj v zavod za šolstvo te stvari, načeloma tudi ni odzivom, kakor gre za tako imenovano, recimo estetsko, vršeno, klasično, kakorkoli že v tem smislu nekromatično literaturo. Če, jaz lahko naprej napovem, če bi dal torej ta Pavčka, bi jim spet narastil 17% delež populacije, če daš kakršnokoli problemsko literaturo, ki po sami definiciji mora sprožati tudi negativne odzive, sicer bi ne bila problemska, to je stvar zdrave pameti, ti pa tam padajo nekje, mogoče odstotek, dva, ne dramatično, to dokazujem številkami v tem članku, seveda delež tisti, ki se pač ne odločajo. To se je do zdaj zgodilo dvakrat, prvič z distorzijo Dima Zupana, ko nam je število tekmovalcev glede na populacijo padlo na mesto na 16,5, smo imeli 14,3, to je bil Dušan Dim distorzija, mimo glede na greje, ko je sledilo izvrstni film, tudi posnetek, nekateri tako pravijo. Krasno problemsko mladinsko delo, iz istih vzrokov, da otroci prekinjajo, kadijo, pijejo in podobno, ne? Sicer so angliški v realnem življenju. In 2011, v lani ste jo tako to spremljali, ko je bilo še vedno v absolutnem smislu število večje od tistega leta, ko je bila distorcija. Ne? Tako da, z eno besedo. Izbira problemskega besedila nekoliko, torej, bo povzročila nekolikančen padec tekova,
tekmovalcev, vendar ne mislim. Zanemarljivo statistično v resnici, ne pač 100 tekmovalcev ali 200 pri teh številkah. Govorimo o 8 letih, ne zdaj, ne zdaj, sploh če ne računali na celoto, to nima nobenega smisla, ni nič. Zdaj, potem se pa pravzaprav zdi s tem prestižem, javnim bliščem in tako naprej zastavljajo vprašanje odnosa javnosti in medije do tekmovanja. Bom povedal, da to ste bom odločal. Ko se je bilo platforma lani jeseni in se je zahtevalo sankcioniranje, namakanje, vrelo olje in tako naprej državne komisije, ko se je na veliko in široko tudi iz kolegijalnih logov, recimo zelo zanimivo, kako se je nas v staršovskem formu pravzaprav sprožila debata s stavkom, sem učiteljica slovenščine in tudi med vami starši bi gotovo dobili na strokovne argumente za svojo odločitev ali naj tako zelo problematično in problematično. Jaz sem se tako pozoril. No, vprašanje medijev sem načela. Ko sva potem z direktorem Zavoda za šolstvo sklicala tisti viharni jeseni novinarsko konferenco, in ker je bilo takrat žmahtno, javnost in militantno in škandalozno, se je trlo novinarje v medijski sobi Zavoda za šolstvo. Moram reči, da odzivi medijev so bili v glavnem zelo korektni, prej pozitivni kot negativni. Nekateri so analitični, drugi seveda rumene televizije, vključno s tednikom in tako naprej, pač na svoji ravni. Ampak potem, ko sem res s temi podatki, pa že sem jih danes pokazal, po zaključku Cankarjevega tekmovanja in pred tem sem direktno napovedal to isto tiskovno konferenco, ko bomo videli, kaj otroci pravijo o tem, ne mi na pamet, je prišel en novinar in če taj ne rekel, da bi mora nekaj vprašati, ni slučajno prišel. Odzivov ni bilo nič. Iz tega sledim, da je za slovenske medije novica samo škandal, da slovenski mediji ne poročajo o realnosti, ampak je v resnici ustvarjajo, in za mene še nekaj vpiške, kar če je vključil po svoje naprej. Ja. Dobro, za mene je še nekaj. Hvala lepa, Zoran Božič. Ja, to, kar je rekla kolegica Strosebrajac, če se pravno razumel, tam prva polovica 80-ih let, ne? Ja. To je obdobje osrednjega izobraževanja, in jaz sem bil takrat že profesor in se spominjam, kako je to izgledalo. Mislim, da naša šola je enkrat pri tekmovanju v Ljubljani celo dosegla prva mesta, to je ta generacija, da imate predstavo Rože, Božina in tako naprej. Mi smo imeli takrat družboslovno usmeritev v Novi Gorici. Profesorica je bila Helena Jurkas in tam je bil sistem popolnoma drugačen, zelo odprt naslov, ki je dopuščal izjemno širino, ustvarjalnost. In mislim, da so prilagarjeni smisi, ki so pravzaprav šli v neko smer Carmen Figurato. Se pravi, čisto nekaj drugega, kakor se to počne danes. Skratka, Cankarjevo tekmovanje ima nek razvoj. No, pa posebno sem se pa prosil predvsem zato, kar mislim, da je pomembno. Pač Cankarjevo tekmovanje se spreminja, to je normalno, to je logično, ampak da se toliko časa pač ohranja, in da je toliko dijakov oziroma učencev, ki se dobro, mislim, da je to zelo pomembno. Se pravi, zelo pomembno tudi za nas, ki učimo slovenščino kot predmet. To je ena stvar. Druga stvar, če se dodajo potem nova tekmovanja, kot je slovenščina, mladok jezik, ki seveda grejo v neki privlačnejši sodobni smeri in je to proti, mislim, da tudi vašim pričakovanjem izjemno množično, tudi to gotovo, mislim, da bo uspešno, prispeva k drugačnemu položaju slovenščine in pravzaprav dela to v skupno korist. In tretje pa konkretno bi pa mislim, se pravi pohvalil sem jasno, da tudi Center za slovenščino kot drugi oziroma tudi jezik dobro dela, smo slišali, pohvalil pa dejansko kolegico urednico, da je spravila jezik in slovstvo na zeleno vejo, nekaj smo bili že skoraj obupani potem, ko je zadeva zastava in vse čestitke in dobro voljo še naprej. Hvala lepa, jaz predlagam, da bomo zdaj 10 minut odmora,